včasih tudi zadnji dinar za filmski trak in neumorno snemal. Rezultat njegovega dela je bogata filmska dediščina, katere najpomembnejše dele vam predstavljamo v oddaji Podobe na filmskem traku. Liričnost je v resnici duša naše pokrajine. Poznam mnogo zelo različnega sveta in njegove krajine in ob vsakem vračanju sem še bolj močno občutil to njeno svojstvenost. To ni sentimentalnost, temveč resnična pesem, kot jo poje Župančič ali Cankar ali Gradnik ali vsi drugi. Tako je razmišljal Božidar Jakac. Z ljubeznijo je neumorno snemal vse, kar je bilo del njegovega sveta. Velikokrat se je znašel v finančni stiski, brez osnovnih sredstev za življenje, toda njegov prijatelj Beno Gregorič, lastnik galerije, v kateri si je Jakac priskrbel svojo prvo 9mm kamero, mu ni nikoli odrekel pomoči. Nasprotno, Gregorič je, vedoč za njegovo veliko ljubezen in tudi sam ljubitelj slovenskih lepot in folklore, dajal Jakcu filme na posodo, vedoč, da bo mojster slike ponovno prišel z izjemnimi dokumenti. Tokrat je bil cilj njegovega filmskega izleta pokrajina okrog Vinice. Čeprav se je Jakac z leti izuril v razvijanju črno-belih filmov, pa je šlo z barvnimi teže. Zahteven kemijski postopek in velika aparatura sta ostali nepremostljivi zapreki. Zato je pošiljal Jakac svoje filme razvijati v tujino, največkrat na Dunaj. Toda ker je bil velikokrat na robu eksistence, so tudi filmi včasih ležali na policah malo dlje. In šele ko je prodal katero od svojih slik ali grafik, je dobil denar, da je lahko poslal filme v barvni laboratorij. Vse to, pa tudi kasnejša leta, preden so bili filmi ustrezno shranjeni, je vplivalo na to, da so barve počasi bledele. Nič čudnega, se je od takrat, ko so bili ti kadri posneti, minilo že več kot 50 let. Filmi so zbledeli, z njimi pa tudi spomini. Zagotovo mnogi od teh obrazov niso več živi. Kaj pa mlajši? Morda se bo kdo prepoznal. Morda nekdo iz teh nemih filmov nosi v sebi neko zgodbo, neke spomine, vezane na te dogodke in te kraje. Vsi, ki bi želeli kaj povedati, dobrodošli. Obiščite nas na kanalu A. Naša želja je, da se ob gledanju filmov Božidarja Jakca spomnimo starih, dobrih časov. Skupaj z vami. Tu je še ena zanimivost. Domača tehnologija pridobivanja lanu. Posušene snopiče je treba najprej dobro zmlatiti. To je delo, ki so ga najčešče opravljali ob pesmi, katere ritem je bil pogojen s hitrostjo udarjanja. Za tako delo v duetu je bila potrebna resnična spretnost. Potem sledi trenje lanu, naslednja stopnja tega starega tehnološkega postopka pa je česanje preje. Izdelavo tkanine bomo videli malo kasneje, kajti te filme predvajamo v izvirni obliki, brez naknadne montaže in krajšanja.
Tu je še ena zanimivost tega filma. Hiša s kapelico svetega Florijana, v kateri je rojen slovenski pesnik Oton Župančič. Kot bi viseli zlati sadovi, jasni sadovi z golih vej. Kot bi vabili in se ponujali, trgaj in jej. Trgal bom, trgal, z rokami željnimi, jasni zlati sad. In utešil bom svojega srca koprneči glad. Luči, luči, bisernih žarkov, več, še več, do vrha. Dajte mi čašo, polno svetlobe. X, to se pravi do dna. Srce ti moje, mlado srce, ne obupuj. Dokler si lačno, dokler si žejno, vase veruj. Verzi Otona Župančiča, ki je bil rojen nedaleč od tod, so služili kot uvod v enkratne posnetke starih ljudskih običajev. Prvi v nizu je ravno tale, ko gre povorka od hiše do hiše, kjer jih obdarujejo po stari šegi. Malo igranja, malo petja, pa gredo dalje. Ob tem mečejo dekleta pri vsaki hiši na streho cvetje. To je star običaj, za katerega so ljudje prepričani, da je še iz predkrščanskega obdobja. V odvisnosti od tega, kako se je cvetje na strehi obrnilo ali pa popadalo na tla, so narodne vraže prerokovale, kaj čaka gospodarje v tistem letu. Takoj za prerokbo so vsi skupaj zapeli in krenili dalje. Ohranjen je podatek o glasbeniku, ki igra na dipelnjak. Ime mu je Janez Kruhek Štefanič. Toda vsi okoličani so ga klicali preprosto muzikant Jazo. Najljubša kola, ki so jih plesali, so bila Lepa Anka Kolovodi in Polštrtanc. Ko so bili že vsi dobro zadihani, je muzikant Jazo, namesto da bi umiril tempo, zaigral še hitreje in, kakor je zapisal tedanji kronist, so noge zaplesale same, kajti dokler Jazo igra, ni počitka. Glede na to, da so vsi detajli plesa in nož posneti, je jasno, da Jakac, filmski snemalec, ni miroval niti trenutek. Njegov filmski učbenik etnologije je resnično popoln. Folklorno društvo iz Vinice je tako prikazalo še en stari običaj. Potem se je družba napotila na Žeželj, kjer so vsi, skupaj s številnimi gledalci, obiskali hram Božji. Kjerkoli so ljudje, tam so tudi trgovci in obvezno prodajajo lect. Kmalu se veselje nadaljuje. Ljubitelji dobre kapljice poskušajo svoje zmožnosti, publika pa se je pomešala med člane folklorne skupine in vsi skupaj veselo poskakujejo. Mi pa se bomo odpravili na Kolpo, pokukali v vas Laz, Špeharijo, potem pa še v vas Sodevci, toda le na kratko, kajti naš cilj je predgrad.